tega velikega uspeha sedanje vlade. Zaradi tega ne pride do izmenjave not in se enostavno odlaša, vendar se to ne bo moglo v nedogled. Nekoč se je to zgodilo. Verjetno ključni ljudje v tej vladi upajo, da takrat, ko njih ne bo več na tej poziciji. V mandatu te vlade smo tudi spremljali dogodke na negospodarskem področju, še posebej, ko gre recimo za pravosodni sistem, ki so bili vse prej kot dobri in razveseljivi. Pa če začnem z zadnjo zadevo, ko je zaradi zastaranja in rekel, očitnega nedelovanja ali še kakšnih hujših razlogov sodne veje oblasti, prišlo do praktično oprostitve tisti, ki so za več kot 10 milijonov oškodovali posledično slovenske davkoplačevalce v aferi Satex. In enostavno nihče za to ne bo odgovarjal. Pa potem dogajanja, mislim, v pravnem smislu okrog Teša 3, ker ena državna institucija odloči nekaj, druga drugo, ena stranka tako vladi, druga stranka drugače. Pa potem mislim tukaj na predlog za imenovanje predsednika Vrhovnega sodišča, na odnose znotraj vrhov sodne veje oblasti, še prej na razpad pravnega reda v zadevi Bulma-Stifi. Vsi ti dogodki so v dveh letih iz Slovenije ustvarili karikaturo pravne države. Sodstvo ima zgodovinsko najnižjo zaupanje javnosti in to je izjemno slabo. Ni problem, če ima nizko zaupanje javnosti. Politična stranka, ta ali druga vlada, vsake 4 leta so volitve in ljudje lahko to popravijo. Stanje lahko popravijo. Pri sodstvu gre za trajne mandate, gre za cementiran sistem. In če se odnavejo oblasti, ki na koncu odloča o tem, kdo ima prav, tako v gospodarskih, kot v posamičnih sporih, pa v kazenskih zadevah, če ta sodnavejo oblasti nima zaupanja ljudstva, v imenu katerega sodi, potem smo dejansko pred zelo resnim problemom. In stanje na tem področju se je v zadnjih 2 letih bistveno poslabšalo. Ob tem treba opozoriti tudi na to, da državni zbor odloča z sestavo, ki ni ustavna. Po ustavi ima državni zbor 90 poslancev. Že več kot pol leta državni zbor nima 90 poslancev. Prišlo je do situacije, ko je en od poslancev v zaporu. Ne glede na to, kdo je to in zakaj je nekdo v zaporu. Bilo potrebno takoj sprožiti postopke in jih tudi speljati, da se zagotovi polno število državnega zbora. Vsaka morebitna odločitev v tem državnem zboru, ki je bila sprejeta z enim glasom večine, ki je bila ne samo nelegitimna, ampak tudi vprašljivo zakonita, je lahko kdorkoli izpodbija. Mi smo že na samem začetku opozorili na to stanje, vodstvo državnega zbora in vladna koalicija se je ob tem enostavno nasmiha. Gre za resen problem. Mislim, da razen v Libanonu, kjer so s podobno situacijo preprečevali izvolitev predsednika, nobena druga država na svetu, ki jaz poznam, nima takšnega neustavnega stanja. Ta vlada je naredila tudi nekaj klasičnih političnih napak, zelo velikih. Prva velika politična napaka je bila zavrnitev sporazuma, partnerstvo za izhod iz krize in za razvoj 2+10, že na samem začetku mandata. Kolikor bi to partnerstvo delovalo, bi Slovenija dejansko lahko izvedla nekatere potrebne reforme, predvsem pa bi lahko sprejela učinkovite protikrizne ukrepe. Druga velika politična napaka je bila podpis arbitražnega sporazuma s Hrvaško brez širšega političnega soglasja. Tretja velika politična napaka, ki bo verjetno imela kratkoročno največje politične posledice, je vladni projekt pokojninske reforme, ki ni bil usklajen na nobeni ravni. Ta projekt ni bil usklajen niti znotraj vladne koalicije, ni bil usklajen s socialnimi partnerji, ni bil usklajen z
opozicijo in ni bil usklajen medgeneracijsko. Zaradi tega je to zavožen projekt in zaradi tega bo potreben popravni izpit. Politična napaka, bom rekel, čista politična napaka predsednika vlade je bila tudi izgon predsednika ene od koalicijskih strank iz vlade. V interesu vsakega predsednika vlade, ki ima širšo koalicijo, kjer sta več kot dve stranki, je, da tisti, ki vodijo vladne stranke, sodelujejo tudi vladi, nosijo neposredno odgovornost za vladne odločitve. Poleg tega je čisto operativno na ta način bistveno lažje usklajevati pomembne in tudi manj pomembne stvari. S tem, ko je gospod Pahor pravzaprav odslovil oziroma izgnal iz vlade enega od predsednikov koalicijskih strank, se je naredil povsem nepotrebne težave, ki se zdaj vračajo kot bumerang. Stranki in temu predsedniku, ki se naredi velikansko politično uslugo sebi in koaliciji, pa seveda bistven minus. Predvsem pa je stvar že na prvi pogled popolnoma osnovnošolska napaka, če gre za stranko in predsednika stranke, ki je ključna za vladno večino pri sprejemu edine reforme, ki jo ta vlada predlaga. In istočasno, ko so najavili pokojninsko reformo in ko se je že videlo, da bo Desus glavni notranji problem koalicije pri usklajevanju okrog te reforme, so še iznali predsednika te stranke iz vlade. Torej, ko da bi želeli, da reforma ne uspe. No in velika ulična napaka te vlade, ki se bo kot bumerang koračala v prihodnih mesecih in letih, je tudi brezobzirna zloraba represivnih institucij države politične namene v tem mandatu. Tega je toliko, da niti ne bi našteval. Poznate te primere in še mnogo jih je, ki seveda javnosti niso znani. Dejstvo je, da nikoli, pa če uštejemo v čas primerjave tudi zadnji mandat socialistične Slovenije in takratnega izvršnega sveta, da nikoli v nekem primerljivem času ni bilo toliko zlorab represivnih organov v politične namene kot ravno v teh dveh letih. Če zaključim, po našem mnenju, stanje takšno, kot je, tudi ni moglo biti bistveno drugačno. Kajti ta koalicija je zmagala s pomočjo afer, tako tudi vlada. Slovenija ni opravila izjemno pomembne razprave o prihodnosti, za katero je čas v času predvolilne kampanje. Takrat ni prišlo niti do razprave o tem, kaj nas čaka v naslednjih 4 letih, ni prišlo do primerjav programov in ekip. Politični medijski prostor so polnile afere. Namesto gospoda Pahorja so seveda zmagali drugi. V veliki meri tudi vladajo drugi. NRP je odgovornost za stanje na vladi in tudi konkretni ukrepi, ki se sprejemajo ali pa ne sprejemajo, so seveda v rokah formalne vlade. Mandat, oziroma prva polovica tega mandata za to vlado ni bil težak. Bil bi težak, če bi delala, tako pa je zgolj najemala kredite in s temi krediti kupovala socialni mir. To ni težko početi. Težki bodo naslednji mandati, ko bo treba ta denar vračati. To bodo težki mandati, ta denar bo treba vračati. Krati pa bo manevrski prostor za nadaljne zadolževanje bistveno ožji ali pa ga sploh ne bo. To bodo težki mandati. Zapravljati ni težko, ustvarjati je težje. Zdaj, kje so rešitve? Ta vlada ima v tem trenutku daleč najnižjo javno podporo v zgodovini Slovenije. Še nikoli nobena slovenska vlada ni imela tako nizke podpore in to ne traja zdaj en mesec, ampak že več kot pol leta. Ta vlada in ta vladna koalicija je izgubila tako evropske kot lokalne volitve. Se pravi, ne gre samo za javnomnenjske ankete, gre tudi za realno odločanje ljudi.
Dve tretjini produktivnega mandata je že za nami. Vlada ni izpeljala niti ene same reforme v tem času. Slovenija nujno potrebuje družbeno razpravo o tem, kako naprej. In po mojem mnenju odločitev o tem, da se zapusti to politiko brezglavega zadolževanja in tudi brezglavega obljubljanja in govorjenja vsega in neizpolnjevanja obljub. Namesto tega Slovenija potrebuje politiko gospodarske rasti in ustvarjanja novih delovnih mest in okrog tega je potrebno doseči nek nacionalni konsens. No in po tej razpravi so po mojem mnenju potrebne čim prejšnje volitve in nova vlada z novo legitimnostjo in seveda s tem novim programom na podlagi nekega širšega konsenza o tem, da je potrebna korenita sprememba politike, kolikor nočemo, da se bo ta karikatura pravne države, ki nastaja in je veliko vera za vse pomembne korake naprej, poglabljala in nadaljevala in kolikor ne želimo, da bomo čez dve leti v dejansko brezizhodni situaciji. Toliko, če so kakšno vprašanje. Prosim. Bodo vaši poslanci, pravite, pred časom mi smo videli, lahko samo to, da poslanci glasujejo za njih, bi vaši poslanci to naredili? Zagotovo. Zagotovo. In če že gospod Pahor sklicuje razne politične vrhove, kjer se prazno besediči, ne? Jaz mislim, da bi en takšen sestanek potreben ravno o tej temi, o kateri sem govoril, o tem, kako naprej. In kako do pomladi opraviti to razpravo in potem razpisati predčasne volitve. Premier Pahor je na vaš poziv odvrnil, da namerava vezati zaupnice na nobeno od reform, oziroma vse ne na proračune, morda na katero od reform, je povrlo jutro opozicijo nazaj v opoziciji, da če meni, da lahko se stavi boljšo vlado, lahko sama predlaga glasovanje o konstruktivnih nezaupnicih, glede na to, da pravite, da so potrebne čim prejšnje volitve, recimo o tej možnosti, da vas razmišljate? To sta dve povsem ločeni stvari. Ne? Konstruktivna nezaupnica se lahko dogaja znotraj obstoječe sestave parlamenta. Ta ne odraža aktualnega političnega stanja in podpore. Dočin so predčasne volitve nekaj, kar pripelje do novega razmere sile v parlamentu in seveda do nove legitimnosti za tiste, ki se stavijo vlado. In gospod Pahor ni vrnil rokavico nam, ne, ampak si je vrgal sebi v obraz, sebi on tisti, ki je še pred kratkim najavljal, kako bo vezal zaupnico na vse, na kar se je spomnil. Dajte, zavrtite si njegove izjave, ne. Pri vsaki zadevi, ki jo najavil, je rekel, da bo vezal glasovanje o zaupnici, če bo potrebno in če bodo kakšna trenja v koaliciji. Ne. Polno je predlogov, kjer so trenje v koaliciji, še nikoli nismo doživeli tega koraka poguma, ne. In seveda konstruktivno nezaupnice nekaj popolnoma druge. Ali možno, gospod Janša, do predčasnih volitev v pravnem sistemu, kot je imamo trenutno, ni možno drugače, kot poslanci glasujejo. Ampak je možno kakšna druga pot, recimo kakšne spremembe ustavne, zakonske in potem predčasne, da bi bilo do njih lažje priti. Se kaj na to temu dogaja kakšni pogovori, razmisleki? Jaz mislim, da v tej sestavi državnega zbora ni možno sprejeti nekih sicer potrebnih, ampak korenitejših popravkov oziroma sprememb postave. Tako da s tem se mi ne ukvarjamo in tudi mislim, da se na tem polju nič ne dogaja. Vrstni red bo obraten, se pravi najprej nove volitve in potem ustavne spremembe. Res je, inštrument do predčasnih volitev je glasovanje v parlamentu. In to ni samo stvar, ki je po mojem mnenju možno doseči ali s koalicijskimi ali z opozicijskimi glasovi, to drugo sploh ne. Potreben je nek širši dogovor, ki bi omogočil sprejem takšne odločitve, tudi če bi neka znatna večina sestave državnega zbora temu nasprotovala. Ampak to je že više stopnje modrosti, ne. In možnosti, da pač stopimo na to stopnjo, nismo niti še stestirali.